V današnjih novicah med drugim. Epidemija prizadela tudi kmete. Kako je z razkuževanjem stanovanjskih blokov? Nekatere občine poskrbele za zaščitne maske. Lepo pozdravljeni. V Sloveniji je z novim koronavirusom okuženih 934 ljudi. Za COVID-19 so včeraj umrli 4 ljudje, kar je do zdaj največ v enem dnevu. Novi virus je pri nas zahteval že 20 življenj. Države v prizadevanjih za zaustavitev epidemije še naprej sprejemajo številne ukrepe, finančne institucije pa skušajo z ukrepi umiliti negativne posledice na gospodarstvo. Obiskali smo podjetje Fero Črtalič, ki je bilo ustanovljeno leta 1964 kot mala kovinarska delavnica in se v naslednjih letih razvilo v močno družinsko podjetje, dobro znano na evropskih in svetovnih tleh. Danes podjetje vodita predstavnici tretje generacije, sestri Mojca Črtalič-Andolšek in Anja Črtalič. Sprvo smo se pogovarjali o tem, kako se soočajo s kriznimi razmerami med epidemijo. V podjetju razvijajo rešitve in proizvajajo stroje za tehnologije obdelave površin. Ta čas so bili prisiljeni zmanjšati navzočnost na delovnih mestih, a proizvodnih del v omejenem obsegu vseeno deluje. Vsak dan, večkrat na dan razkužujemo površine, uporabljamo zaščitne maske in pa tudi upoštevamo to varnostno razdaljo. Kjer je možno, pa delavci delajo od doma. Pomembno je namreč ohranjati stike s kupci in strankami, dodaja. Trenutno je največja težava v bistvu ta okrnjenost, ko ne dobivamo vseh materialov pravočasno in tudi nekatere komponente so že vprašljive in jih ni moč dobiti. To so predvsem komponente, ki prihajajo iz Italije, iz Evrope in pa tudi iz drugih držav. Koronavirus jim otežuje dokončanje sklenjenih poslov. Imeli smo že planirane v bistvu prevzeme fate, to so prevzemi strojev pri nas v podjetju se strani Indonezijcev in pa Indijcev, ki pa so bili v bistvu odpovedani. Uspešna predaja strojev bi pomenila plačila, zdaj se je to zamaknilo. Skrbi jih tudi recesija po epidemiji, ki pa se že kaže, pravi Andolškova. Bili smo ravno pred podpisom določenih pogodb, ki pa so zdaj v tem trenutku zamrznjene in vprašanje, glede na to, da smo večinoma v letalskem segmentu, sedaj vemo, da tudi letala ne letijo, da družbe ne upravljajo svojega poslanstva. Kar pomeni upad števila teh podjetij. Posledično se pri njih že kažejo odpovedi in zmanjšan obseg naročil, a cilj je ohranitev delovnih mest, poudarja Andolškova. Med epidemijo koronavirusa je zelo pomembna oskrba s hrano, zato je pomembno, da so kmetje zdravi in imajo normalne pogoje za svoje delo, se skrbijo za lokalno samooskrbo. A tudi njim je ta čas težko. Prvi sprejeti in tako imenovani protikorona paket zadeva tudi kmete, ki bodo upravičeni do mesečnega temeljnega dohodka, to je 350 evrov za marec ter 700 za april in maj in oproščeni plačila prispevkov. Pavel Vidic iz Hruševca v Straški občini, ki se med drugim ukvarja s prirejo mleka, se sprašuje, kako bo v prihodnje. Tudi ne vemo, kako bo tekel finančni tok. Ker če se to ustavi, ne, je problem. Ne. Mi moramo zdaj sezono začeti setvijo in vse skupaj. Tudi na jesen pričakujemo trden odkup, ne da bodo na zaloge ostale. Ne. Naš trg pa bodo preplavili uvoženi pridelki in izdelki. Če bi država poskrbela z interventnimi odkupi, da bi to potem tudi lahko prodali, da ne bo, ko bo jesen, pa vsega preveč. Ne.
V zadnjih dneh je za približno 20 centov padla cena mesa, nadaljuje. Prav tako ni naročil dobav javnim zavodom. V kmetijski zadrugi Krka, ki se poleg likvidnostnih težav in sanacije sooča z epidemijo, ocenjujejo, da bo prihajalo tudi do viška živine. Verjetno, da bo pritisk na cene, se pravi cene živine bi znale tam 5-10, mogoče tudi več procentov past. Zdaj, kar se tiče kmetov, pridelovalcev mleka, zdaj že tretji mesec pada cena mleka po 1 cent na mesec. Kako bo z zelenjadarstvom, je težko reči, pravi. Zelo verjetno pa bo tukaj slika drugačna, ker bo verjetno precej otežen uvoz zelenjave iz Italije, iz Španije, bojo verjetno pritisk na cene pa v drugi smeri, se pravi, da se bojo najbrž da dosegale. Težko bi rekel koliko, ampak lahko tudi znatno više cene. Njihovi člani se bojijo širših razsežnosti epidemije. Na eni strani se soočajo s strahom plasiranja svojih izdelkov, na drugi strani se soočajo z vprašanjem, kaj danes posaditi, da bo lahko jutri normalno prodal. Vprašanje pa je, kolikšna bosta pridelek in posledično plačilo. Pred novim koronavirusom oziroma njegovimi posledicami očitno ni varen prav nihče. Zadnji ukrepi so tako prizadeli tudi tiste, ki se ukvarjajo s prodajo cvetja, sadik in vrtnin. Doslej so bili sicer odprti večji vrtni centri, od danes pa se bodo kupci lahko odpravili tudi v vrtnarije, drevesnice in cvetličarne, ki so vezane na sezonsko prodajo. Preverili smo, kako v teh dneh poslujejo v vrtnariji gozdnega gospodarstva Novo mesto. Za vse, ki se ukvarjajo s prodajo kmetijskega in vrtnarskega programa, predvsem sadik zelenjave, okrasnih rastlin, loncev, zemlje in gnojila, prihaja spomladanski vrhunec sezone, ki pa jim ga tokrat ne bo uspelo naučiti. Glede na to, da smo morali prilagoditi tako delovni čas kot število obiskovalcev v trgovini, ki smo jih sedaj omejili na 5, potem razkuževanje vozičkov, nakupovalnih košar, razkuževanje delovnih pultov, blagajen, postterminalov. Prav tako so morali poskrbeti za odmik med zaposlenimi in strankami. Cvetličarstvo v Srebrničah so začasno zaprli. Upad prometa je čutiti normalno, tako kot povsod. Tudi zaradi tega, ker je omejeno gibanje ljudi, tudi strah med ljudmi, ki se poraja v teh časih, ravno tako tudi strah med nami zaposlenimi. In pa nekaj delavcev smo posledično zaradi tega dali tudi na čakanje. Tudi pri obiskih vrtnarij velja omejitev za upokojence, za katere so vrata odprta le med 8 in 10 uro dopoldne. Dobro je vedeti tudi, če posameznik vrtnarije, drevesnice ali cvetličarne nima v občini prebivališča, je dostop v drugo občino dovoljen, vendar le do najbližje tovrstne storitve po javni cesti ali javni poti. Ta teden smo množično začeli nositi zaščitne maske. Te so obvezne v zaprtih javnih prostorih. Ker je povpraševanje po tovrstni opremi veliko, zaloge pa zadostujajo le za oskrbo nujnih služb, so občine vsaka po svoje poskrbele za zaščito svojih občanov. V Metliki so se dogovorili z lokalnim podjetjem in nabavili maske, ki jih bodo občani v svoje nabiralnike prejeli v prihodnjem tednu. Tudi Semičane bodo naslednji teden v nabiralnikih pričakale maske iz lastne proizvodnje, ki sicer nimajo atestov, so pa za večkratno uporabo in zaradi tega primerne za daljše časovno obdobje. Ušivanje bombažnih zaščitnih mask se je skupaj z župnijsko Karitas podala tudi občina Mirna Peč. Po 2 pralni maski za večkratno uporabo bodo s pomočjo prostovoljnih gasilskih društev razdelili vsakemu gospodinstvu v občini. O podobnih spodbudnih akcijah poročajo tudi iz Šentjerneja, Žužemberka, Ivančne Gorice in iz ostalih krajev jugovzhodne Slovenije.
Med ta teden uvedenimi ukrepi proti širjenju koronavirusa je tudi dvakrat dnevno obvezno razkuževanje skupnih prostorov v stanovanjskih blokih in več stanovanjskih stavbah. Njihovi lastniki oziroma upravniki morajo razkuževati vse površine, na katerih je ob redni uporabi pričakovati več stikov rok. V Novomeški Zarji so za storitev najeli zunanje izvajalce, predvsem čistilne servise, ki že sicer opravljajo storitve v blokih v njenem upravljanju. Razkužujemo z ekocidom pa tudi z varkinom. Ograje, dvigala, kljuke, se pravi vse, kar se dotika. Kjer bo razkuževanje v rokah podjetja, ocenjujejo v Zarji, bodo stroški. Če ima objekt več skupnih delov in naprav, bodo ti stroški višji. Ocenjujemo oziroma glede na ponudbe bodo ti stroški znašali med 15 in 30 evrov na dan. Zarja upravlja 170 objektov. Kestner etažne lastnike poziva, naj si pomagajo in sami poskrbijo za razkuževanje. Vemo, da strošek ni majhen, v določenih primerih bo lahko presegel tudi obratovalne stroške, ki jih imajo že sedaj. Predvsem tukaj apeliramo na mlajše generacije, da pomagajo občutljivejši, ranjivejši skupini. Ker opažajo, da se vse več stanovalcev odloča za razkuževanje blokov v lastni režiji, so jim priskrbeli ustrezna razkužilna sredstva. Imamo pa neke izzive, predvsem na področju zaščitne opreme, torej govorimo maske, rokavice, zaščitne halje, vendar pa nekako probamo individualno oziroma od primera do primera to zadevo rešiti. V Terci iz Šentruperta se strinjajo, da je najugodnejše, če etažni lastniki sami razkužujejo. Tako smo konec prejšnjega tedna z razkužilom oskrbeli že skoraj polovico stavb v našem upravljanju. Naše podjetje upravlja 430 stavb na področju jugovzhodne Slovenije, od tega 120 v Novem mestu. V tem tednu so poskrbeli še za razkuževanje preostalih stavb. V dobrih 60% to počnejo etažni lastniki, drugje pa čistilni servisi. Težav z nakupom razkužil nimajo, dodaja, so pa te zagotavljanjem zaščitne opreme, predvsem mask. Načeloma je strošek, kadar etažni lastniki razkužujejo sami, še z dodatnimi pršilkami in krpami, ki so jim bile dostavljene, 60 evrov na stavbo. Razkužilo, ki je bilo dobavljeno, naj bi zadoščalo za en mesec. Razkuževanje prečistilnega servisa pa znaša med 15 in 25 evrov na stavbo, odvisno od velikosti. Na stanovanjsko enoto je strošek do evra na dan, kar lahko znese tudi do 30 evrov mesečno. Mi kot upravnik te stroške pokrili iz rezervnih skladov stavb. V primeru, da bo država za to našla potem sredstva, bomo seveda skušali pridobiti sredstva, da se to etažnim lastnikom povrne. Vsekakor pa je ugodnejša možnost razkuževanje v lastni režiji. Zaradi vse večjega števila okužb s koronavirusom so ukrepe poostrili v številnih državah, tudi v Nemčiji. Poglejmo, kako poteka življenje v Berlinu, kjer od leta 2007 živi Sandra Bevec s puščave pri Mokronogu. Dela v eni izmed spletnih zavarovalnic, v kateri so se zaradi epidemije COVID-19 od sredine marca odločili za delo od doma. Moje podjetje je bilo tudi zelo, zelo fleksibilno, kar se tiče opreme. Najeli so nekoga, ki je sodelavcem domov odpeljal stol, veliki monitor, tako da to moram reči, da so res izredno lepo za nas poskrbeli in nam ponudili vso pomoč. Mi imamo srečo, da imamo v hiži, v tem majhnem stanovanjskem blogu z 8 stanovanji še eno družino z enim fantom, ki je enaka starosti kot moj sin, s 4 leta in zelo dobro v tej situaciji, da smo se tako lahko povezali, da si pomagamo, da smo si naredili urnike, kdaj delamo, kdaj kdo pazi na otroke, kdaj kdo kuha. Pa še nekaj bi mogoče dodala, kaj je v tej situaciji za mene osebno zelo veliko pomenilo,
To, da imamo avto, da lahko skočimo v avto, da nismo odvisni na nek javni promet in da se odpeljamo na naš vrt. To so taki vrtičkarji, jaz ne vem, kot v Sloveniji. Jaz v Sloveniji še nisem nobene takih vrtičkarjev videla, ampak ja, ker na Dolenjskem imamo pač si vsak vrt, ne? Ampak to so taki vrtički z lučnimi hiškami, ki so po Berlinu vse posod in jaz si delim enega z enim mojim bivšim sodelovcem. Ostajamo pozitivni in upamo, da se bo vse dobro izteklo za vse skupaj, za vse posod po svetu. Toliko za danes, spoštovani gledalci, cenjene gledalke. Pred nami je vremensko lep konec tedna. Preživite ga čim lepše in predvsem čim bliže svojih domov. Čas za druženje še pride. Srečno!